U srcu Kamniško-Savinjskih Alp bomo našli Logarsko dolino, ki velja za eno najlepših ledeniških dolin v Evropi. Po njej vodi Solčavska panoramska pot, ki popotnika vodi do številnih naravnih in kulturnih znamenitosti tega območja. Na Solčavski panoramski cesti pa se lahko ustavite tudi pri izvirju Hisle vode, ki izvirja Podolševo in velja za naravni spomenik na tem območju. Vodi pripisujejo zdravilno moč, saj je bogata z železom in ogljikovim dioksidom, ki dasta vodi kisel okus. Najino pot smo nadaljevala do cerkve Svetega Duha, ki stoji ob vznožju potočke Zijavke, kamor pa zaradi podrtih dreves nismo uspela priti. V Solčavi smo si ogledala gotsko cerkev iz 14. stoletja. Ena od naravnih znamenitosti ob Solčavski in panoramski poti, pa tudi več od 700 let starja Tisa, ki upam, da zgleda bolje kot tale za mano. Najin dan sva zaključila z ogledom Slapa Rinka, ki je 12. najvišji v Sloveniji. Bivala sva v hotelu Plesnik, ki je namenjen predvsem petičnim gostom z debelo denarnico. Zahvaljujoč turističnim vaučerjem sva se v njihovem čudovitem ambientu lahko razvajala tudi midva in vsaj za dva dni živela življenje na veliki nogi.